Ljubiteljice in ljubitelji nogometa, dobrodošli na Planetu 2. Pred nami je tretja tekma 22. kroga Prve lige Telekom Slovenije na stadionu Rajko Štolfa v Sežani. Pa bosta danes merila moči domači Tabor in gostujoče moštvo iz Domžal. Vezni igralec na tistem srečanju, ni bilo pravih kombinacij žoge. No, zdaj pa priložnost, Podlogar je tam bil pri strelu na tekmi prejšnjega kroga, a premalo je bilo to zdaj. Predložek Jakupoviča, predolga žoga je to bila. Način tekmovanja štirikrožnega sistema v slovenski ligi se hitro lahko stvari obrnejo. Res da v eno ali drugo smer, zdaj je nevarno pred vrati in ali bo to gol za 1-0, tako je, z nekaj sreče je zdaj tam bil spreten Vujadinović in smola znova za vratarja Renerja. Bomo videli v počasnem posnetku, takole je stekel Vujadinović, najprej je žogo zadel Sikimić, skoči Vujadinović, ob njem je bil tam visoki tudi Azinović, ampak žoga je le našla pot v mrežo in Domžalčani so torej že zgodaj v prvem polčasu povedli z 1-0 na gostovanju. Takole Arnel Jakupović z levic. Zdaj napad Bongongui. Vujadinović, ali je tukaj priložnost za gol? Povratna žoga nazaj in izenačenje! Zebić! Pa za 1-1 v 35. minuti. Lepa akcija Tabora. Poglejmo še enkrat, Bongongui s predložkom do Severja, ki je lepo opazil, da ima najboljšo možnost za strel njegov soigralec številko 6 Zebić in Tabor je izenačil na 1-1. Nemočen je bil Mulalić, to je bil direkten strel po sredini vrat. Kot tudi trener za kondicijo sta Argentinca, no zdaj pa priložno za povišanje na 1-2. Unovčil in upravičil svojo pozicijo na igrišču, no zdaj je lapad Domžalčanov, Lazarević s predložkom v kazenski prostor, tudi tam ni bilo Sikimića. Sikimić, Jakupović, Lazarević preko gola. Sikimić znova z jezno reakcijo, Bongongui, hitrejši je Bongongui od Južnokorejca. Ali je tukaj priložnost za povišanje na 2-1, tako je. Menjava v drugem polčasu. Pa je poskrbela za vodstvo Sežančanov. Stefan Stevanović je zatresel mrežo vratarja Mulalića. Poglejmo še enkrat. Lepo je ustavil žogo, preigraval, nameril, sprožil. Priložnost za nov napad. Brani zdaj Mulalić. Zdaj bo poizkušal s predložkom naravnost v kazenski prostor. Husmani, Slobodan Vuk in brani Renner. Una partita nel primo tempo secondo me molto equilibrata, dove per momenti Domžale aveva il possesso della palla, per altri momenti secondo me i primi 15 minuti sono stati superiori a noi, poi dal minuto 15 fino alla fine del primo tempo penso che abbiamo recuperato la partita, l'abbiamo presa in mano e poi nel secondo tempo si è vista un po' la stanchezza, ma alla fine le occasioni da gol, torniamo sempre allo stesso discorso, le occasioni da gol sono state nostre. Ja, čestitke domačinom za zmago. Mi enostavno nismo si zaslužili dan zmage. Tudi po sami igri, po vodstvu, veliko premalo želje, govorice telesa, napačna. Po eni strani mogoče si upa celo zmagati, nerazumljivo. Imeli smo vodstvo, imeli smo praktično vse relativno pod kontrolo, vse je bilo ok. Ampak premalo za kar koli več, za 3 točke ali pa vse za točko. Čestitke domačinu,
zelo borbenosti na vsem, kar so prikazali. Jaz sem vedel, da bo tukaj težka tekma, da je tukaj že veliko ekip padlo in enostavno mi danes nismo bili zreli za kaj več kot za poraz, pošteno povedano.